Marija, ki je bila nekaj dni doma, ker so ji starši pripravili imenitno praznovanje rojstnega dne, se je morala znova vrniti v šolo. Ja, hotela je ostati kar doma, pa je ati rekel, šolo bo skoncala, pa pika. In to je rekel zelo odločno. Zdelo se mi je, da je celo z roko udaril po mizi. Zvedav, ne pretiravaj. No, Jožef je ob slovesu Mariji vsekakor obljubil, da se bo v Magdali, kjer je njena šola, oglasil takoj, ko bo imel kak prost dan. Ampak za zdaj slabo kaže. Ja, z očetom imata ogromno naročil in veliko dela v delavnici. Marijina mamica in ocka pa sta spet ostala cisto sama. Ja, res je. In ni se nekaj dogajalo samo v Marijinem srcu, ampak tudi v srcih njenih staršev. Nekaj je pričelo valovati, tudi če bi ni vprašali, kaj čutita, bi verjetno ne znala preprosto razložiti. Tale sveža zaljubljenost in ogen, ki plameni v srcu njene hčerke, jo je čisto prebudila. Vsakega na svoj način. Mamica Ana se je povsem raznežila. Ati Joachim gleda na dogajanje seveda nekoliko bolj po moško. V resnici sta oba vesela. Njuna hči si pričenja ustvarjati svojo lastno družino. Poseben trenutek za starše je to. Kar ne morem verjeti. Zdi se mi, kot da si jo še včeraj pestovala. Danes pa si že izbira moža. No, saj še ni njen mož. Čeprav ti bom kar iskreno povedala. Vesela bom, če bosta ostala skupaj. Tale Jožef je dober fant. Nič ne rečem. Priden je in delaven. Tudi kakšno modro zna povedati. Ana, kaj bova pa zdaj? Kako to misliš? Kaj bova pa zdaj? Ja, zdaj, ko bova ostala sama. Že te zadnje mesece je najna hiša tako mirna, ko ni Marije. Ja, ne vem. No, pa saj imava drug drugega. Ja, imava. Poleg nekega neizraženega ponosa, da je njuno dekletce sedaj že dekle, ki odgovorno razmišlja o svojem življenju, se je v nek skrit kotiček srca naselila tudi senca tesnobe. Doslej sta živela za hčerko. Zdaj sta na preizkušnji. Zdaj bosta morala na novo poiskati smisel življenja. Na novo bosta morala definirati svoj odnos, bi rekle učene glave. Na novo bosta morala odkriti medsebojno ljubezen, bi rekli tisti sivolasi, ki so že prehodili to pot. Še dobro, da se tega zavedata. Ne bo lahko za njo, a lahko ima uspe. Joachim, a se tudi tebi zdi, kot da vsa ta močna čustva, ki so silno zavalovala v Mariji, malce pljuskajo tudi naokrog? Daj no, kaj pa ti je, Ana? Upam, da ne pričakuješ, da bom tudi jaz tebi za rojstni dan naredil kakšnega glinastega srčka, tako kot Jožef Mariji. Tudi, če bi mi ga naredil, si zdaj že pokvaril presenečenje, ker si mi vnaprej povedal. Sicer pa, veš, obstaja še veliko drugih možnosti, kako me presenetiti. Ana, daj se vzeti v roke. Pa saj veš, zaljubljenost je za mlade. Ko pa človek odraste, ko dobi sive lase in leta in modrost, pa mora človek drugače razmišljati. Saj veš, kako je življenje. Življenje je tako, kot si ga ustvariš. In dobri Bog nam ga je podaril, da bi ga naredili lepega in srečnega. Veš, jaz pa mislim, da bi lahko malce razpihala žerjavico najnega odnosa. Ana, draga, mar ne verjameš, da te ljubim in da boš ostala moja žena do konca mojih dni? Tako, kot sem ti obljubil na najin poročni dan. Joachim, tudi za trenutek nisem in nikoli ne bom podvomila v to. Vem, da je tvoja ljubezen pristna, zvesta in resnična.
tako kot moja do tebe. Govorim o tem, da je morda čas, da najnemu odnosu dava nekaj novega naboja, nekaj barvitosti, morda nekaj strasti in ognja. Ana, take besede uporabljaš, da te sploh ne razumem. Rajši te bom kar objel. Veš, tako srečen sem, da te imam. Brez tebe bi bilo moje življenje prazno in nesmiselno. O, Joachim, kako lepo si to povedal. In ta tvoj objem, kako rada te imam. Ja, kako lepo je objel svojo zeno. To je pa res lepo od njega. Res je. S svojim ljubečim objemom je priznal, da je treba srce vedno znova osvoboditi. Srce zaradi let ne sme postati ukleščeno in nikoli ga ne smemo zapreti v kletko rutine in navad. Jaz pa nekaj vem. Njegova zena Ana je medtem se pripravljala na crt za cisto posebno večerjo, s katero bo presenetila svojega moža. Komaj se čaka. Zvedav, nepobušljiv si. Kaj, če bi te zdaj Joachim slišal? Čisto bi pokvarilo Anine načrte. Luka, dej, prosim, odpeli že Ježka, preden še kaj izblebetata. Prosim. In pokvari ta presenečenje. Jaz vam bom čisto na tiho povedal še eno skrivnost. Veste, jaz vem malo naprej, kaj se bo dogajalo. Ampak ne smete nikomor povedati, zlasti ne mamici Ani. Veste, očka Joachim se je zdel sicer nekoliko okoren, ko je njegova žena razlagala o čustvih in naboju in strasti in teh rečeh. In tudi, če bi ga vprašali, tega ne bi priznal, ampak veste, joj, mislim, da je Ana ravno kar nekam šla in je Joachim sam tu. Mogoče pa ga poskusimo vprašati. Ati Joachim, šmarničarjem sem želel ravno namigniti, da se v resnici z vašo ženo strinjate, čeprav se je zdelo, kot da na njo gledate, kot na nekakšno vihravo pubertetnico. Res je uporabljala take besede, ki jih že dolgo nisva uporabljala. Ampak ker vidim malce v prihodnost, se pa na neki način z njo strinjate, a ne? No, ne vem, če ima ravno v celoti prav. Joachim, veste, popolnoma vas razumem. Moški se težko strinjamo in pritrdimo, sploh ko gre za čustva in odnose in te reči. Ni vam treba javno priznati, da se strinjate, ampak imate pa nekaj načrta, ne? To pa imam, ja. In ne bo srček, ne? Lahko mogoče kaj namignete? Lahko, ampak samo, če ne boste nikomor izdali. Obljubim vam sam in obljubim vam v imenu vseh šmarničarjev. Takoj, ko mi je Ana pričela razlagati tiste čudne reči, sem se odločil, da ji pripravim presenečenje. Pripravil bom najboljši randi, kar sva jih da imela. Wow, kolikor poznamo vašo ženo, bo na tem gotovo zelo navdušena. Kaj lahko mogoče kaj izdate? A to pa ne. To je samo za mojo Ano in za Najo. Ne bi bilo prav, da to pred njo izve kdo drug. Lahko vam samo povem, da bo nepozabno. Mitja, kaj se pa pogovarja z Joachimom? Ježek, kaj pa ti delaš tu? Kaj nista šla z Lukatom? Ja, ja, sva. Pa sem tu pozabil ključ od svoje shrambe. Glej ga, tu je, tu je. Torej nisi zdaj skrivaj nekaj poslušal? Mitja, za koga me pa imaš? Ni cesar nisem skrivaj poslušal in tudi cebi bi ostalo zaklenjeno. Super, da mislim, nisi poslušal, mislim, upam, da res ne, ker bi bilo res... Mislim, kot je dejal Joachim, nepošteno. Mitja, kaj si ti morda kaj popil? Morda malo mojega hruskovca. Nekam cudno govoriš in zapleta se ti jezik.
Jaz vedel, pravi imaš, ne, nič nisem pil, tvoj hruškovec je vsekakor ostal nedotaknjen, sem se pa res malo zmedel. Ježek, daj, prosim, greva zdaj. Gospod Joachim ima delo, a ne vidiš. Z Bogom, Joachim, naj presenečenje dobro uspe. Kakšno presenečenje pa? Zvedal, prosim, greva.